Dan, uretra. Slovenija, ura je 7 in še nekaj minut. Živene vsi narodi, ki hrepene dočaka dan, da kodar sonce hodi. Kdo je sonce, ki hodi? To je zakodiral France Prešeren. Govoril je o Jezusu Kristusu. Ha, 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 ha. Ker samo on lahko prežene. Nemir. Pa vojna. Skratka. Ivan Kramberger nam je leta 1990 v Sevnici napovedal, kaj bo storil Milan Kučan v naslednjih letih. Da bojo vse pokradli. Da bo revežal. Oj, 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 oj. No, Kramberger je potem bil atentiran, ne? In največ koristi od tega atentata je seveda imel Milan Kučan. In potem so se obnašali, kao ništa se nije desilo, Rotar ne bi ga skrivo puško ubil, vsi Slovenci temu ne verjamejo, oziroma večina ne. Alibi za ta oboj je imel Kučan, ker je najbolj njega žalil in razkrinkaval njegove načrte. In tudi največ koristi je imel on. In socialdemokrati niso nobeni demokrati, oni so bili, so in ne bodo več komunisti, zato ker bodo šli vsi v zapor in bojo, zdaj bojo sedili, krampali bojo. Rodovne posesti si bojo delali. In mi ne bomo več služni teh butastih komunistov, ki so nas 72 let jagali, kradali, preklinjali nas, ne, in nam napovedovali smrt. Njihov bojni vzklik je bil še 5 let nazaj, smrt fašizmu. Fašisti naj bi bili vsi, ki hodijo v cerkev. To je že druga zgodba. Jaz nisem dolžen nikomor nič. Nikomor nič. Oziroma, lažem. Zdaj sem se zlagal. Dvema osebama sem dolžen. Denar. Eni osebi sem dolžen denar 30 evrov. Drugi pa 180. In najprej bom njega poplačal, da je moj dolg odplačan. Polona iz prvega razreda se ti moram upravičati, ker sem ti ukradil iz torbice denar za avtobus. Obsedil me je zlobni duh. Zato ti bom povrnil 10-kratno. Druga, ki sem ga ukradil v Kati Sarku, je bil možakar, ki je praznoval rojstni dan. Kar veliko alkoholne pijače je bilo popitje. Potem sem prinesel račun in šel naprej delati. Ko sem prišel nazaj, možakarjev ni bilo več, med vrati so odšli in tam sem jih napadal, da ne mi plačajo. Potem je pa šef vas, ta, ki je naročil zabavo, plačal, ne, bil je precej pijan. In, in meni se je zdelo nezaslišno, da, da cel večer pijejo in grejo potem brez, da natakarju rečejo hvala za postrežbo, vsi pijani skozi vrata in brez plačila. No, možakar je med vrati plačal ta denar. Ko so odšli, sem šel pospravljati njihove mize in sem tam na mizi opazil, da je denar na, zbran na mizi. Ker sem bil v tem občutku jeze, sem rekel, da bom še premislil, kaj narediti s tem denarjem. Skratka, denar so pustili na mizi in tam bi lahko kdorkoli prišel mimo in ukradel ves zapitek, ki so ga oni napravili. Po noči nisem mogel spati, sem premišljal, kaj narediti. Drugi dan je ta možakar trezen prišel in me opazoval. Vedel je, da sem jaz ta denar pospravil in potem ga nikoli več ni bilo. Res je, pospravil sem ga. Zdaj ga boš dobil nazaj. Da se boš naslednjič zapolnil, da se je treba natakarju zahvaliti za postrežbo in mu dati v roke denar. Zdaj ti bom vrnil teh 180 evrov za obrestni. Samo zato, da si boš zapolnil, da se pijanemu, v pijanem stanju dogajajo čudne stvari. Prav lahko bi nekdo prišel mimo in ukradel teh 180 evrov. In ti bi se delal, ništa se nije desilo, in jaz bi pa plačil svojega žepa. Bil sem pa študent. Tako da tem dvema sem dolžen. Ostalim pa nič. Z
znanja moramo pregnati iz Slovenije. To pomeni, da je treba začeti verjeti v Boga, ker drugače bo tale zmaj vse pojedel, ko je Ljubljana se dogaja grozljivke. To je to, moja izjava. Hvala lepa.